Jaz bom poskusil biti seveda čim krajši, ker smo že časovno, ampak hkrati pa predstaviti tisto, kaj konkretno. Praktično bom probal narediti reklamo za nas, da bi dobili mogoče dodatne uporabnike, ker ena glavnih težav z digitalno humanistiko v Sloveniji je ta, da je to šele področje, ki se vzpostavlja. In mi smo zdaj tukaj zato, da tudi pomagamo vzpostavljati to področje. In z tega stališča sem upal, oziroma še vedno upam, da bo kdo med prisotnimi tudi kakšen, ki bo kasneje se obrnil, ali pa kdo, ki nas posluša, in se obrnil na nas in bomo mi v skladu s tem, kar bom povedal, lahko kaj pomogli k tem, da bo on tudi postopil na tej poti. Kot je bilo rečeno, je naša draja relativno resno zelo široka, se gre ne samo na raziskovalne podatke, ampak gre tudi na različne metode in podobno. Predvsem smo usmerjeni zelo v celotni krog tega, rečemo, raziskovalnih podatkov, ker to ne pomeni samo to, da bomo mi bili tisti, ki bomo te raziskovalne podatke potem pa prevzeli, ampak poskušamo biti tudi tisti, ki bomo raziskovalcem pomagali pri ustvarjanju teh raziskovalnih podatkov in digitalno-humanističnih projektov. Iz tega stališča probamo tudi našo infrastrukturo na ta način zastaviti. Je pa seveda en glavnih izhodišče to, da se lažje razume, kaj to sploh je digitalna humanistika, je to, da ni vsak raziskovalec, ki v svojih raziskavah uporablja na primer neko digitalizirano knjigo ali pa arhivsko digitaliziran dokument, že avtomatično digitalni humanist. Mora biti nekaj več. In tukaj je mogoče dobro vedeti eno meni ljubo definicijo za humanistiko, da se večino tukaj uporablja pri nas kulturne objekte, kot so rokopisi, besedila, slike, posnetki in podobno, ki se jih digitalne surogate na to lahko še dodatno vizualizira, obdela, označi, poveže, interpretira. In to je tista ključna varianta. Ni samo nekaj, kar je digitalizirano, ampak tisto, kaj bomo s tem digitaliziranim objektom potem pa naprej delali. In ker pa smo tudi v Sloveniji relativno mali, čeprav imamo dobro podporo od Ministrstva za znanost, ampak vseeno Slovenija je mala in tudi ta podpora ni tako ogromna, da bi lahko pokrivali vsa območja, je seveda nujna neke vrste specializacija. Tukaj je samo za primer, prikazujem rezultate ene anketne zadeve, ki je bila tudi pri izpostavljanju Evropskega oblaka za humanistiko delana in so delali anketo, kaj so tisti formati pa standardi, ki se v humanistiki in družboslovju najbolj uporabljajo. In iz tega stališča se tukaj imam jaz udebeljeno samo, da se predvsem v digitalni humanistiki zelo veliko uporabljajo razne kot text encoding iniciative, to so potem se kot formate se tudi to uporablja in slike in podobno. Se pravi, vsa zadeva je v večini, veliki večini trenutno raznih evropskih projektov iz digitalne humanistike je zelo tekstovno usmerjeno. In z tega stališča smo se tudi mi zelo tekstovno usmerili v tem primeru. In nudimo eno vrsto infrastrukturne podpore, ki ne bi raziskovalcem pri tem pomagala na tej poti. Če bi jaz zdaj začel, to sem zdaj dal samo kot en pregled, kaj so tisto, kar mi ponujemo, ampak če bi zdaj začel to razlagati, mogoče ne bi razumeli, pa bom jaz prišel do tega spet nazaj, pa gremo raje na en primer, bo lažje tako razumeti. Naprimer, glede na to, da smo na pravni fakulteti, sem si izbral en primer, ki se ga dela kot en delovni projekt SIUS, ki se ga izvaja skupaj s Pravno fakulteto Univerze v Ljubljani, ki želi imeti eno digitalno knjižnico historičnih pravnih besedil. In jo hoče tudi postaviti, zdaj, ko bo imela Pravna fakulteta 100-letnico, ne bi to zadeva zdaj stala in jo zdaj delamo.
Zraven mi sodelujemo kot Inštitut za novejšo zgodovino kot Darjah, ki pri temu seveda pomagamo, da bo ta digitalna knjižnica nastala in s temi besedili naprej. Potem sodeluje tudi Inštitut Jožef Stefan preko Clarina, ker so tudi zainteresirani, ker ta besedila so seveda tekstovni viri, ki spet spadajo v Clarin. In zraven sodeluje še ZRC SAZU, zaradi tega, ker jih zanimajo ta pravna besedila, ki jih potrebujejo pri svojih pravnih terminoloških slovarjih. In že tako na začetku je eno lepo sodelovanje, ker je več interesov in se da iz tega potem nekaj dobro sodelovanje narediti. No, in da se pa lažje zastopi, pa je pa postopek relativno enostaven. Mi imamo digitalizirano eno staro, starejšo knjigo s pravnimi besedili, tukaj v tem primeru Obči državljanski zakonik. In ta zadeva je tudi pri nas že na Sistorju na enem portalu, ki ga naš Darjah upravlja, ampak to je samo, ko bi rekel, PDF, prej so bile slike posamezne in bi se nekako lahko rekli, aha, se to zadostuje, se to je že digitalna knjižnica. To je že, vsak lahko že tukaj tale PDF dobi, znotraj PDF se da iskati in to bi bilo to. Ampak v resnici so se pa tudi ne samo mi kot iz Daraje ali pa iz Clarina, ampak tudi pravna fakulteta si želela nekaj več, ne samo običajno digitalno knjižnico, ampak hočejo ta besedila še naprej obdelovati, jih tudi analizirati, naprej uporabljati tudi v naslednjih postopkih in obdelavah. Iz tega stališča se je tiste OCR, ko se je ta besedilo digitalno pretvorilo, se je dalo v Wordove dokumente, so najeli študente, ki so najprej prostovoljno pomagali, kasneje so bili tudi pa za to plačani, ki so pregledali v Wordovem dokumentu se ta besedila, popravili jih, označili in zdaj smo mi ta besedila pa pretvorili v XML format, v ta tej, kjer se je potem še pa dodatno označilo. To je samo malo slikica, vem, da se ne vidi, ampak samo za občutek, da se dobi, ker je na levi strani pač ta originalni dokument, potem je ta besedilo pol naprej obdelano v XML formatu in potem seveda je potrebno to besedilo, ki ga imamo v XML formatu, nekako prezentirati. In pri nas naredimo potem pa pretvorbe tega v HTML, tukaj je na primer ko se lepo vidi, kako so tisti členi, ki so prej bili, so zdaj lepo strukturirano znotraj dani, znotraj posameznih podpoglav in so lahko tudi prikazani potem pol gor na zaslonu. Kar pa je še najbolj pomembno pri tem pa je, da so ta besedila, ki so v originalu, ne samo da so prikazana, ampak so tudi v originalu tako kodirana, da jih je kasneje mogoče vzeti ven, med seboj določene tekste primerjati, jih bo mogoče uvoziti v njihove konkordančnike, jih bojo lahko na ZRC uporabljali za izdelavo terminoloških slovarjev in podobno. To je tista varianta, ki je najboljši primer ponovne uporabe raziskovalnih podatkov. In zdaj pa pridemo do tega, zdaj pa spet zaključni slajd, s katerim sem rekel, in bo zdaj mogoče malo lažje razumeti, kaj mi zdaj lahko ponudimo raziskovalcem, ki bi bili zainteresirani sodelovati z nami. Je pa tako, te projekti večinoma potekajo preko različnih kontrol verzij in z tega stališča mi imamo neke Git repozitorij, kjer ta besedila obdelujemo in naša domena za to je zdaj dihur.si, digitalna humanistika, še raziskave v Sloveniji, ampak na primer podoben GitLab repozitorij ima tudi Clarin, se vidi, smo spet nekje sorodni pri teh zadevih, dosti imamo tudi na GitHubu, ki pa je javno dostopna varianta. Potem se te digitalne izdaje iz statičnih spletnih strani z dinamično vsebino združujemo neke pretvorne programe, ki si jih lahko prilagodi posameznim posebnostim posameznih projektov. Te programi so dostopni tudi javno in mi lahko pomagamo pri
nadaljnih adaptacijah in podobno. Če se v okviru projektov digitalizira večjo količino gradiva, za katerega je nujno, da je tudi varno shranjeno, imamo tudi eno aplikacijo za arhivematiko, ki po vseh sodobnih standardih arhiviranja digitalnih variant to tudi lahko zagotovi dolgoročno varno hrambo za naslednjih let. Še bolj pomembno pa je, da imamo tudi različne platforme, kjer se lahko te rezultate projektov predstavlja. To je, med našimi primeri so to najbolj znanje Sistori in tukaj, kar verjetno bojo slajdi deljeni, če se ne motim, bo to na spletu, so tudi, upajmo, bojo lepo linki aktivni, no in boste lepo tisti, ki vas zanima, prišli pa na te strani in sem navedel vse tiste storitve in spletne strani, ki se jih pri nas ponuja. Najbolj znan je Sistori, ki ste videli tisto kot digitalno knjižnico, zdaj se spostavlja tudi nov CD, predvsem namenjen za digitalno humanistiko. Imamo različne par postavitev XML baz, ker naprimer prejšnjem predstavitev, ko ste videli tisti veliki parlamentarni korpus, je tudi možno ta parlamentarni korpus imeti ne samo konkordančne, ampak tudi kot digitalnih knjižnicah, to imamo potem pol v enih XML bazah, ki so potem pol prikazani. Pa je še pri nas in tudi pri ZRC imamo pa tudi ne samo za raziskovalne podatke, ampak za raziskovalne publikacije, svoje lastne sisteme za raziskovalne revije in za monografije, tudi postavitev. Tako da tudi za odprti dostop, Open Journal Press, Open Monography Press, ki je tudi namenjen enemu pomembnejšemu delu publiciranja teh raziskovalnih rezultatov.